Pa sám sem vieba, že dokšia sa nesom do brucha nepripravil. Starý lekokrudy, lieva, naravnosť, desna. Ja som prečekval mogoče 2, 3, mogoče 7 avtov, ampak tole čistý odlom, lej to. Kde ti vem, boj, kva si prepelo? Traktor. Hvala, ker ste prišli, vesel sem bil sanzga posebi. Zdaj je pa na vrsti Štajerska pa Maribor. Lej to. Ok, zdaj se je cela stvar malo pomirila. Jaz bi se vam rad zahvalil, ko ste prišli in... To, da ste prišli v takem velikem številu, da ste pokazali ogromne dobre volje, pa veselja. V bistvu hočem sam to povedati, da sem ful vesel, da vam je všeč to, kar počnem, ker to, kar delam, res delam s srcem. In to, da sem vas danes vse skupaj srečil, pa da sem lahko kakšno roko stisnil, pa da sem dal vsem tem imenom brinko, lahko tudi obraz, mi je res veliko pomeni. A veš, malo naumem bi bilo, da bi na svetu ves čas delil sam minus. In jaz sem najbolj vesel, pa najbolj zadovoljen sem takrat, ko so tudi drugi ljudje okrog mene veseli. In če jaz to lahko pripravim ali pa nekako stvarim s tem, da snemam avtomobile s telefonom. O, katastrofa, sem stari. V glavno hvala še enkrat. Zdaj pa, kada je adrenalina za danes še ni bilo dost, dajmo narediti še ene sladko kisle s tem avtom. Če ga že imam. Evo, končno je prišel čas za sladko kisle. Jaz sem se tega, moram priznati, veselil, ker je en majhen otrok. Malo zato, ker veš, po eni strani vedno sede napadati pohorje, ne? Malo pa zato, ker je ta avto, no ja, pikico poseben. To smo pa zdaj že vsi gotovi. Kot prvo sladko pri tem avtomobilu moram pohvaliti Alfino taktiko. Veš, Italijani so zelo premeteni, ne? Ker so to novo Giulio prvič pokazali, niso pokazali enega dizla, ne? So pokazali točen tak avto. In da te iz prve iztrčiš iz avtom s 510, no, 511 konji, pa da gor deteljco napopaš, to pomeni, da si ekstremno samozavest. Na ta način je Alfa v stotinki ustvarila toliko enega hajpa, ne, ampak z vsem tem hajpom pa prije tudi velika odgovornost. A veš, kaj, če ta avto ne bi bil dober, ne, pa bi bilo vse skupaj zelo narodno. In če mene prašaš, se mi je ta taktika obrestvala. Alfa ni niti ene stvari prepustila na ključu in zato danes lahko govorimo o odličnem športnem avtu. Druga sladka, mislim, daj pogledaj, no. Čista, italijanska, avtomobilska erotika. Ta avto nekako zrcal strast do vožnje. Če mene prašaš, je to nekaj najlepšega, da ti veš, da ona hoče. Ampak po drugi strani je pa tudi elegantna. Mislim, kakor je pač tak avto lahko elegantno, le vse nekaj štrli od njega, kupenih rorov, pa karbona, pa takih hecnih reči. Tretja sladka so pa moj fetiš, ne? Dobri stari detajli. Zdaj pa sploh ne vem, kje ne začnem. Kva ne zdaj najprej pokažemo? Ne začnem pri detelci, pri karbonu, pri žlajfih, pri spoilerju, ne vem. Mogoče res najbolj, da se najbolj dotaknem karbonskih detajlov, ker teh je na tem avtu ogromno. A veš, tale karbonski splitter, ne, poteka od enega konca vozila do drugega čez cel nos tukaj spodaj in on se premika. On je živ! V bistvu tako, ne, ker se avto dosti hitro pele, se cela zadeva malo spusti in pol poskrbi za dodatno prijem na cestišču. In zdaj, če smo že glih pri karbonu, le kako lepo poudarjam prak ima ta avto. Do temle spoilerju sploh ne govorim, a vidiš, ker ni klasičen, ker je malo razgiban, malo gor pa dol pa tako naprej. In tukaj zadi pri izpuhih pa pri difuzorju se pa avto šele dobro razbohot. Lej, vse skupaj je razgibano, božjo mater. Pa v kabino sploh še prišli nismo, lejte zdaj. Ta prva stvar, ki jo moram podariti, je to, da sem vesel, da Alfa ni pretiravala, da ni tukaj noter niti mal kičast. Lejte okusno speljane šive na armaturki. Pa lepa karbonska obroba okrog kljuk. Do sredinskem grebenu sploh ne govorim. A veš, se mi zdi, da ta avto vozim zdaj že praktično en teden on and off, pa vsak dan odkrijem še kaj novega. In mim grede, vsak dan sem tudi prav vesel, kaj tale rdeč gumbek na volano zagledam. Veš, tukaj si Alfa sposodila Ferrarijevo foro in sploh ti ne morem povedati, kako pali, kako lepo popestri volan. Da v lepih aluminijastih ročkah sploh ne govorim. No, pa ki smo že pri menjalniku v partilih uhlih, ne, tukaj so ljudje razdvojeni.
dojen. A veš, eni imajo radi tiste, ki se premikajo skupaj z volanom, jaz imam pa veliko rajši te, ki so premer. Veš, to pa zato, ker si ti v ovinku, pa začneš volan motati, pa če je kljuka, to pomeni zelo zaprt ovink, vedno veš, kje je plus, pa vedno veš, kje je minus. Ampak najbolj atraktivna stvar tele kabine so pa sedeži. Pa ne samo z te strani, ki so že od tukaj dost lepi, ampak jih ti od zadi vidiš. Veš, te sedeže je naredil Sparko in jaz jih tretiram kot ene take svojevrstne umetnine. Zdaj pa ti meni poje, a ni to čista pornografija? Nak, nak. Pa res, da niso pocen. 3 ure 750 stanejo te sedeži. In karbon ni sam na hrbtišču, ne? Lepo se prelije tudi tukaj na bok, da podpira bočno oporo, pa tudi tukaj sem spodi pa spredi, vidiš? Četrta sladka se pa skriva tukaj noter. Motor je memtiš! Pošost, prikaži se. Lega. Zdaj pa eni strani moramo biti realni, ne? Tole vse skupaj, kak le vidiš, to je plastika. Je pa res, da se je Alfa potrudila, da bi ta plastika zgledala kar se da dobro. Je pa tole 2,9 litrski turbo šestvaljnik. Zdaj v idealnem svetu, tismo, ki si ga jaz tukaj noter narišem, bi jaz v ta avto potisnil atmosferce. Ampak jaz sem vesel, da kljub temu, da gre za turbomotor, da je zadeva polna karaktera. Veš, to je tist, ki je motor mora imeti, če ne pač dolgočasen. Kar se številk tiče, vse te so znane. Ne? Avto ima 511 konjev, pa do 100 v idealnih pogojih pospeši v 3,9 sekunde, končna hitrost je pa polka enka do 8, prestave prešaltaš krepko nad 300. 307, 308, nekaj tazga. Je pa ena stvar dosti zanimiva, ne? Kaj ti ta avto teraš, ti ne da unga panča, da bi rekel, puzno brutalanje. Pa kaj smo že pri karbonu, ne? Še sem mislil, že ta hauba? Lahko kaparišče. Zdaj pa kaponovati zadnje cajte, prej gremo na ta zadnjo, ta sladko, še 3 kisle. Veš, vsak avto, ki stane čez 100 jurjev, je treba pač ceno omeniti kot en tak razmeroma neugoden podatek. In ta avto stane čez 100 jurjev, 102 pa še nekaj. Ampak moram eno stvar poudariti, ne. Moj občutek je, da ti človek, ki da 100 jurjev za ta avto, niti približen ni opeharjen. Zato, ker resnici na ljubo, za ta denar ti dobiš ogromen avtomobil. Ta kisla ni bila nekaj kisla, a? Druga ta kisla je pa tista, ki mi je šla pa res malo netra. Noč nenavadnega ni, da ki ti orang zažlajfaš, se pražgejo vsi štiri žmi. Tako, opozorilo drugi. Až pri tem avto, pa tudi pri navadni Julije, pa ta sistem tako občutljivo nastavljen, da začnejo vsi štiri žmigoci utripati že. Tako te bom rekel, sploh ne rabiš orang zažlajfati, že sam če malo močneš pohodiš bremzo, začne se skupaj utripati. Pač malo je drama queen, až takoj se malo preveč razburi. Ta tretja kisla je pa povezana s kufrom, pa ajde, pustimo zdaj to, da je ta avto limuzina, pa da je dostop omejen, to je pri vseh tako. Škaj mene zmotili, jaz sem danes dobil eno tako darilno vrečko, nekdo mi je prinesel salamo, vino, pa kavo, pa zraven še eno kinder jajčko. No, jaz sem to upolo v kufr, sem se odpelil in ko sem prišel tukaj na vrh Pohorja, je bil kinder jajček razmazan po celemu kufru. Hočem reči, da je toplotna izolacija tukaj, no, ne bom rekel, da je pomankljiva, ampak podn kufra je ful vroč. Tako da top tip za voznike tega avta, ne, ne voziti kinder jajčko v kufru, a prav? Za to zadnjo to sladko se pejmo pa kar pelati. Predno s pelem bi eno stvar rad pokazal, ker izpuhi tega avta niso vedno enako glasni oziroma enako tihi. Zdaj recimo je vklopljen navaden vozen program, ko pa vklopaš rejs, pa vse skupaj postane veliko glasnejše. Že tudi takrat, ko avto primer stoji. 3-4 zdaj! A, vidiš razliko? Malo jače, prosim! Končno za volan, končno v vinke, kjer se ta avto tako dobro počuti. On je tam doma. In jaz sem že za navadno Julijo rekel, da se pelje odlično. Ta avto je pa milo rečeno v ovinkih sanski. Lahka, zabavna, pa tudi ko pelješ res hiter, je še kar predvidljiv. Mislim, tako bom rekel, zelo specifične vozne lastnosti ima. Jaz recimo sem se naučil ene stvari. V razmeroma počasnih ovinkih, prva pa pol druga prestava, pa mogoče še delček tretje, je avto izredno predvidljiv, pa tudi mene ni nič strah voziti ves čas v programu Race. Čistko na hitro, poleg programov Normal pa Dynamic imaš tukaj še Race, vse skupaj reguliraš s tem vrtljivim gumbom. Vidiš, takole zgleda tale gumb in s prilagajanjem voznih programov se prilagaja tudi trdota podvozja. In v Race je praktično vsa elektronika izklopljena in mene niti mal strah. To pa zato, ker avto zdrsne zelo predvidljivo. Ampak pri višjih hitrostih, stari, takrat moraš pa paziti tako, da ta avto ne ugrizne. Ker ne pozab, to je osredotočen požiralec v vinko. Koliko je šla na Nürburgringu? 7 minut, pa 32, nekaj tazga. Nim gredeja, en farer, ste zdaj kakšno sozi zapotočili? No in kapela še res hiter, moraš biti ekstremno pazljiv, pa ne glede na to, kjer vozen program imaš vklopljen. Če imaš pa vklopljen res, pa pa, hej, pa boljš, da znaš res dobro pelati. Škaj, zdaj pa počas čas, zdaj začne malo pelati, prav. Je lahek, zagrab za voj, avto se pogovarja s tabo, vsakega časa se tudi malo zadere, zarenči. Me
Menjalnik je hiter, poslušate. In ta avto je, kako ne rečem, ena taka cestno-dirkaška milina. A veš, kaj imaš športne avto, ki bi jih primeril z macolo, ne? Prideš, udaraš, rasturiš. Quadrifoglio je pa kaj en tak natančen skalpel, s katerim seciraš vsak ovink posebej. Avto lahko točno plasiraš od enega do drugega Kurva, mislim, da je meni slabo. Rezervacija. Sam sebe pa že dolgo časa nisem dobruhal. Pripravil. Sam malo se nadiham, pa gremo naprej, prav? A sem kaj bled? Peljal je Giulio in pobledel. Ne spiki so balo izizdala, prav. Hotel sem pa še eno star poved. Tele izpuhi so razmeroma glasni, v bistvu so kar glasni. Ampak pa se je pa prele mim pripelo en model z navadno karero, sicer z odprtimi loputami, pa moram reči, da je tist avto še veliko glasnejši. Tako da mogoče bi bila na tem področju Alfa lahko še pikico bolj huliganska, ne bilo nič narobe. In kar se te vozne dinamike tiče, največji kompliment, ki ga jaz temu avto lahko dam, je to, da se jaz počutim, kada sem del avtomobila. Ja, je. Za pa gas. Zdaj pa ga, se je rekel. In takrat, ko se ti počutiš eno z avtomobilom, takrat pride do ultimativne vozniške nirvane. Mislim, eno z avtomobilom, ne, to se res super sliši, ampak mogoče je celo večji poklon to, da ti nekaš voziti, da greš pozadi malje lene klicati.